Slovenija pod lupo. Ugibamo, spoznavamo, odkrivamo in se čudimo. Slovenija pod lupo. Na Radiu Center. Ok, vprašanje danes torej je, kako dolgo pada pero iz ljubljanskega nebotičnika? No, jaz bom zdaj šla dol. Lahko jaz kar hitreje, pa da vidimo kdo. Potem te bom poklicala, rekla bom 3-4 zdaj in ko bom to rekla, boš ti pero spustil. Točno. In jaz rečem, da bo padalo dol točno 26 sekund, ker je od goloba. Če bi bilo kurje, bi bilo 23. In to brez otiši, 26. 26, pa ga bo nosil sem, pa tja, ne, pa 26 sekund. Jaz sem prepričan, da bo to vsaj 43 sekund, kaj pa pravite vi? Zdaj pa zdaj še pripravljam s tem trasem potičnika in pa zdaj spustil torej z potičnika peru. Vprašanje je, koliko časa potrebuje peru, da bo padlo na tla. Saša, si pripravljen? Ok, počakaj na moj znak. 3-4 zdaj. Kje je? Jo, vidim, kaj jaz ga vidim. No, pada dol, zdaj nekje pri 11. nadstropju. Evo ga, pada. Jaz imam zdaj v bistvu drugo vprašanje, kaj če na sredino Dunajske prileti, naj skočim pod prvi avto, pa ga zagrabim. Stop! 42 sekund! Odlično! Torej znani odgovor na vprašanje, koliko časa potrebuje pero, da pade s terase ljubljanskega nebotičnika. Odgovor je 42 sekund. Sašo, pridi dol!